Restavracija pri Farovžu je ohranila staro ime, ki ga je imela še pod blagovno znamko Kaze Krka. Ta je obrat v prostorih župnijske stavbe zaprla, zato je župnik Anton Trpin iskal novega najemnika in ga našel v Iskri Pio. Ker sem zastopal, ja, me je prosil, če je pač pomagali, oziroma zakaj ne bi mi prevzeli. Res, da imamo sami 80 zaposlenih, da je že to neko število malo zagarantirano. Tudi na tem kraju je stalno bila, bila menza oziroma nek obrat prehrane. Zlasti se mi zdi pomembno, da je ta restauracija oživela, ker se mi zdi pomembno, da je v tej stavbi to, kar naj bi služilo. V restauracijo zahajajo delavci iz bližnjih podjetij in širše. In prej sem bil, a sad bom sigurno skozi tukaj. Kakšna je hrana? Super. Poleti je bila menza zaprta, v tem času pa so jo posodobili. Od kmetijske zadruge smo odkupili opremo, ki je bila obstoječo opremo z inventarjem. Potem smo zamenjali del opreme, nabavili smo novo fritezo, nov štedilnik, danes je še kmetomak. Potem del drobnega inventarja, ventilacija bo obnovljena. Zagotovili so tudi 3 nova delovna mesta. Sicer pa podjetje ne skrbi le za prehrano svojih delavcev, ampak podpira tudi šport in kulturo. V njihovih prostorih namreč vadijo tudi pevci okteta.